Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Hvala lepa, lep pozdrav. Hvala tudi za to številčno udeležbo. Se sliši? Vse. Hvala torej za to številčno udeležbo. Upam, da boste s predavanjem zadovoljni. Če ne boste, vas jaz ne bom zamenjal, ker vas ne morem. Ne? Torej, moje izhodišče je nekako napisano tudi v vabilu, ki ste ga dobili. Nakratko sem ga povzel tukaj. Torej, izhodišče je seveda kompleksnost, protislovnost in tudi po svoje praznost Evrope. In to izhodišče bom nekako skušal povezati z zgodovino, torej s tem, kakšen odnos ima Evropa do zgodovine, čeprav je seveda stvari težko spraviti na skupni imenovalec, in kakšen odnos imamo Slovenci, torej kakšen trikotnik se je na tem področju vzpostavil, ko smo vstopili v Evropsko unijo. No, za izhodišče bi rekel, da je seveda eden od glavnih problemov Evropske unije to, da se je širila, da je nastajala po principu imperija. Dosedanje krize bi morda lahko celo rekli, da je Evropska unija v primerjavi z zgodovinskimi tvorbami prej neka vrste demokratičen imperij, če kaj takega sploh obstaja, seveda. Je pa še vedno imperij. In tudi tisto o demokraciji se z današnje distance da kaj lahko relativizirati. Šlo je pač za nove trge in poceni investicije do začetka bančne krize. Vse zapakirano velike besede o demokraciji, o zgodovinskem dolgu, do tega dela Evrope, zlasti vzhodnega dela seveda in podobno. In seveda zaprav tako poceni delovno silo tam in v domačih državah. In za vrsto drugih stvari, kot veste, ne, do proizvodne raznih vrst hrane, tudi iz konjskega mesa in podobno, kot poslušamo danes. Torej, eden od temeljnih problemov Evrope je vprašanje identitete. In tu se seveda soočamo z zgodovinskimi vprašanji. Evropa ni uspela ustvariti skupne identitete, niti se kaj posebej ne trudi, da bi jo. Ali pa jo z raznimi vladarji, karli, o tem bom nekaj rekel še kasneje, pa ne našim karlem merjavcem seveda, skuša torej na napačen način. Na to recimo opozarja Umberto Eco, ki je prepričan, da le skupni simboli lahko navdušijo ljudi in ki je tudi kritičen in pravi, da nas poleg vojen lahko povezuje le še kultura. Evropa prisega na različnost, ker na kaj drugega ne more, vsebinske integracije in povezovanje kultur pa zamenjuje z birokratizacijo. Politiki in državljani evropskih držav, v katerih živijo priseljenci, so pogosto ogorčeni, ker ti živijo v sporednih družbah in se nočejo integrirati. Pri tem pa predstavniki teh držav v Bruslju prav tako živijo v sporednih družbah, je rekel eden od grških pisateljev pred kratkim, Markaris iz Grčije, ki je seveda danes verjetno najbolj nezaželjena članica Evropske unije. Seveda isto za politične elite, če ne še bolj, velja tudi za Slovenijo in za vrsto drugih držav. No, mimo grede, kot veste, Evropa, torej ime Evropa izvira iz grške mitologije in le kaj bi bilo, če bi ga Grki kot svojo zaščitno znamko patentirali in zahtevali, da se ne uporablja, kot so dosegli za ime Makedonije. Ne, to iskanje novega imena bi bila najbrž kar težavna zadeva. Tesnejšo evropsko integracijo
v kateri bi bila Evropska komisija vlada, parlament pa dvodomen, z Evropskim svetom, s šefi vlad kot drugim domom, evropski voditelji vidijo kot zelo oddaljen projekt. Nacionalne države pa so do njega zelo nezaupljive in skeptične, seveda tudi upravičeno. Nastaja pa nek birokratski politični razred ljudi, kot je recimo naš Pahor, nas seveda, ki upajo, da se bo za njih našla kakšna služba, ker so pač lojalni, ne, če ne drugače na kakšnem vlaku. Ljudje imajo običajno regionalno, nacionalno in nadnacionalno identiteto, kot vemo. V Evropi prvi dve nedvomno prevladujeta, tretja je bila v zgodovini običajno vsiljevana z indoktrinacijo, pri Slovencih naprimer z Avstro-Ogrsko in Jugoslovansko, pri drugih narodih s Francosko, recimo pri Bretoncih, s Špansko, pri Baskih in Kataloncih, z Rusko, pri Baltskih državah, pri Poljski, pri Ukrajini in tako naprej, ali kakšno drugo, ne, primerov je seveda nešteto. Evropejci ne morejo neposredno izvoliti svojega predsednika, nimajo skupne vojske, nimajo glasbe, ki bi jih združevala, kot je nekoč recimo nas Jugorok v Jugoslaviji. In kot sem nekoč že malce ironično zapisal, nimajo svoje nogometne reprezentance. Če bi jo EU kdaj imela, to bi se pa res začele težave. Ne? Tisti, ki smo še iz jugoslovanskih časov, se tega spomnimo. Le kako jo bomo sestavili iz najboljših igralcev, kdo si upa narediti to selekcijo ali po nacionalnem ključu. Sedanja Evropska unija je torej skupnost političnih elit in ne množičnega gibanja. Ko je že po vstopu Slovenije v Evropsko unijo in potem še mnogokrat pokazala slovenska televizija, še slovenski politiki in seveda tudi vsi drugi v Evropski uniji, njene strukture, njenega načina funkcioniranja, njenih inštitucij praktično ne poznajo. Ne poznajo vsebine evropske ustavne listine, ne prepoznajo evropskih simbolov, ne vedo za njihov pomen, ne poznajo niti svežih podatkov iz procesa njenega združevanja, no sedaj kot kandidatka edino Hrvaška je morda to malce lažje, kaj šele zgodovinskega ozadja njenega nastajanja. Podobno je seveda tudi z novo reki, ki jih tako goreče zagovarjajo, ne znajo pa razložiti. Ne? Videli ste to recimo ob primeru fiskalnega pravila. Enega ministra in enega poslanca ni bilo, ki bi znal to razložiti. No, mimo grede, to zlato pravilo se sliši zelo zveneče, ne? Če rečete v francoščini, regle doh, ne, vas kar privzdigne. Ne? Nemci pa pravijo šmucbremze, ne, in to je celo nače. No, problem nedorečenosti in pomankanja identitete se kaže v simbolih in osebnostih, ki jih Evropska unija slavi. Za zgodna združevalca ima Evropa dva Karla, kot sem omenil. Enega iz zgodnjega obdobja feudalizma in drugega iz novega veka. Karla Velikega in Karla Petega. Karl prvi veliki, Šalemanija, je bil frankovski kralj iz 8. stoletja in začetka 9. stoletja in nato rimski cesar. Za prestolnico si je izbral Aachen. Zato je Aachen tudi tako cenjen v Evropski uniji. Nasilno je pokristjanil velik del Evrope in uvedel feudalni red, na svojem dvoru pa zbiral tedanje učenjake. Zanj se pogosto uporablja ime Rex Europaeus, se pravi Evropski kralj. Karel V. iz rodbine Habsburžanov pa je bil španski kralj v 16. in prvi polovici 17. stoletja, torej v 16. v glavnem. Nekaj časa je bil tudi avstrijski nadvojvoda, rojen je bil sicer v Belgiji. Ta se je pa bojeval proti Francozom, oplenil je Rim, skušal zaustaviti turški prodor v Evropo, bil je tudi imperialni vladar, recimo osvojitev Mehike, Peruja, Tunizije. Goreč katolik, ki je z voremskim ediktom leta 1521 izobčil Martina Lutra in prepovedal širjenje njegovih del. Premagal protestante, a je bil leta 1955 prisiljen sprejeti Augsburški verski mir. Vse to seveda po logiki stvari ne bi smelo imeti nobene zveze z moderno Evropo, pa jo ima. Po Karlu Velikem je poimenovana Evropska mladinska nagrada za projekte, ki naj bi spodbujali evropsko razumevanje in razvoj skupne evropske identitete. Po Karlu V. pa največja, to je prestižna nagrada za širjenje kulturnih in zgodovinskih vrednot Evrope in za zasluge pri združevanju Evropske unije. Za objema pa seveda stoji Evropska komisija.
Slavljenje tovrstnih evropskih korenin je problematično z več vidikov in zbuja močan dvom v evropsko identiteto. Slavi katolicizem je usmerjen proti protestantizmu in seveda proti islamizmu, v konkretnem primeru proti Turčiji kot morebitni članici. Sklicuje se na feudalno tradicijo, kar v današnjih časih simbolno pomeni združevanje od zgoraj. Korenine išče v Evropi daleč pred oblikovanjem narodov. Vladari, na katere se sklicuje, so bojevali vojne proti drugim v Evropi in zasužnjevali svet. No, ta zadnji poskus z Evropsko unijo seveda ni prvi, ko so Evropo skušali združevati. Poleg teh zgodnih feudalnih principov imamo tudi vsaj še dva poskusa, poskus Napoleona in potem poskus Hitlerja. Seveda znova od zgoraj, ne pa z ognjem in mečem, kot v srednjem veku, pač pa že s puškami in topovi. Vendar, kar je po svoje zanimivo, Napoleon nima neke aureole združevalca. Zato je vrsta razlogov. Ne toliko dejstvo je, da je bil Korzičan, čeprav seveda tudi to. Bistveno je, da se je proti njemu združila konzervativna Evropa z miselnostjo, ki tudi danes obvladuje prevladujočo desnico v Evropski uniji. Napoleon, čeprav diktator, pa je širil ideje francoske revolucije, ločitev cerkve od države, kot civil državljanski zakonik, ki je dajal velik poudarek človekovim pravicam in svoboščinam. Napoleon je bil nosilec modernizacijskih procesov v boju z evropskim ancien režimom in zato preprosto ne gre v kontekst katoliške Evrope. Novo Evropo in še posebej novi evropski red je skušal ustvariti tudi Hitler. Temeljil je na rasizmu, glavno sredstvo za dosego cilja je bila tudi v tem poskusu združevanja vojna, tokrat totalna. Meje Hitlerjeve Evrope bi bile Severno ledeno morje in Sredozemlje, Atlantik in Ural, pred katerim bi ustvarili nekakšno vojno krajino. Enako tudi proti Balkanu, pri čemer bi bila južna meja Nemškega rajha Slovenija oziroma meja s Hrvaško. Izven Hitlerjeve Evrope bi ostalo nekaj podrejenih latinskih držav ali njihovih delov. Italija, okrnjena Francija, Španija, Portugalska. Podobno tudi Turčija, Finska in morda še kakšen manjši balkanski protektorat, kot je bila neodvisna država Hrvaška, pa Nedićeva Srbija in podobno. No, znotraj take Evrope so skušali izvesti nacistično revolucijo po načelu gospodarji in podljudje, katere sestavni del so bila tudi koncentracijska taborišča. V velikem germanskem rajhu prihodnosti bi krščansko doktrino in krščanska načela zamenjala pravila SS, prestolnica pa bi bila ogromen Berlin kot nekakšno nacistično sveto rimsko cesarstvo germanske narodnosti. No, povezava s sodobnostjo seveda niso oportuna, ampak vendarle geostrateško je pa zadeva vendarle na nek način podobna. Ne, tudi tukaj je nekaj časa šlo, zdaj smo očitno omagali, ne, za željo, da bi Evropa, sedanja Evropa, geostrateško premagala ZDA in druge velike nastajajoče sile, kar pa seveda se pa očitno ne bo uresničilo. Ne. Je pa Hitler zagovarjal do tedanje pogosto prepričanje, da tisti, ki obvladuje Evropo, obvladuje svet. No, to vemo, da danes že dolgo ni več tako. Po vojno združevanje Evrope se je začelo iz želje, da bi presegli medsebojne vojne. Zgodovina je znana od Evropske skupnosti za premog in jeklo, ki je leta 1950 začela gospodarsko povezovati šest držav, preko rimske pogodbe in ustanovitve Evropske gospodarske skupnosti do različnih krogov širitve, umestne, morda najpomembnejše Maastrichtske pogodbe leta 1993 in Schengenskega sporazuma leta 1995. Tisto, kar se pri zgodovini Evropske združevanja Evrope, se pravi EGS, ES in EU, običajno zamolči, je, da ni šlo za avtonomen proces, čeprav je pobudo za povezovanje iz iskrenega prepričanja leta 1950 dal tedanji francoski minister Robert Schuman. Povezovanje zahodnega dela Evrope je lahko potekalo le z dovoljenjem in pod nadzorom ZDA. V resnici se vse do leta 1989, v marsičem pa še precej kasneje, v zahodnji Evropi ni zgodilo nič brez dovoljenja ZDA.
tudi volitve tako v poraženih državah, Nemčija, Italija, kot v zaveznicah, Francija, so bile pod strogim nadzorom, da na oblast ne bi prišli komunisti. Povezovanje je bilo del širšega sanitarnega kordona, ki so ga ZDA sistematično vzpostavile, da bi v obdobju hladne vojne preprečile širjenje socializma in prevlada Sovjetske zveze. Šlo je tako za Trumanovo doktrino iz leta 1947, ki naj bi pred Sovjetsko zvezo obvarovala sicer diktatorsko avtokratski Turčijo in Grčijo, kot razna vojaška zavezništva od NATO do vrste regionalnih vojaških paktov, predvsem pa ekonomske oblike pomoči. Recimo Maršalov načrt kot osrednji ne za obnovo povojne Evrope iz leta 1948. ZDA so prav zaradi strahu pred širjenjem komunizma dovolile tudi vzpostavitev različnih modelov evropske družbe blaginje, ki so jo sicer v teoriji pri sebi in drugod po svetu, mnogokrat pa seveda tudi v praksi, odločno zavračale. Kombinacija demokracije, kapitalizma in socialne zaščite srednjim slojem kot glavnim stebrom stabilnosti in dostojnim standardom delavskih slojev je bila mišljena taktično do zmage nad komunizmom, kar se je po padcu berlinskega zidu pokazalo zelo hitro. ZDA so nekaj več inicijative tedanje ES dovolile šele v primeru Jugoslavije, ker so same imele probleme drugje v času prve zalivske vojne. Vendar se je tedanja Evropska skupnost, razen delno v primeru Slovenije, izkazala kot popolnoma nesposobna in neoperativna. Komplicirano, večtirno povezovanje zahodnega dela Evrope znotraj konteksta hladne vojne in dominacije ZDA se kaže tudi v dveh praznovanjih, ki naj bi simbolizirala mir in združevanje. V Evropskem dnevu 5. maja za Svet Evrope, ustanovljen leta 1949, in 9. maju kot Schumannovem dnevu spomin na njegovo deklaracijo iz leta 1950, ki naj bi simbolizirala ustanovitev sedanje EU. Vendar je tudi pri teh spominskih datumih, ne, pa tudi sicer pri simbolih Evropske unije opazna močna, skoraj da fanatična navezanost na katolicizem, ki se ga sicer prikriva s širšim krščanstvom in na pač različne druge načine. Tako je recimo pri zastavi. Zastava je hkrati zastava Sveta Evrope in Evropske unije, a ni uradno zapisana v nobenem aktu. Dali so jo v Evropsko ustavo iz leta 2004, vendar je ta ustava, kot vemo, propadla. Dokončno z referendumi v Franciji in na Nizozemskem. Mašilo, ki je sledilo kot nadomestek, tako imenovana Lizbonska pogodba, danes nima več praktično nobene veljave, kaj dosti se pa s simboli tudi ni ukvarjala. Ampak zanimivo je, kako je ta zastava nastala. Slišali boste različne razlage, kaj tiste zvezdice pomenijo, ne, od raznih astroloških do drugih, da simbolizira država, čeprav nikoli ni bila taka skupnost 12 držav, da bi lahko kaj pomenila, ne, ker se ni začelo z 12. No, teh 12 zvezd na modri podlagi je prevzeto iz svetniškega sija device Marije, konkretno iz rozete, ki jo je Svet Evrope v začetku 50-ih let daroval katedrali v Strasburu. Osnovno zamisel za to je dal nek risar, ki se je pisal Hajc, ki je bil delavec v poštni službi Sveta Evrope, potem je pa končal nek drug, nek Francoz Levi. No, še o himni. Za himno Odo radosti je besedilo leta 1785 napisal nemški pesnik Schiller. Pesem je slavila bratstvo in enotnost vsega človeštva, se pravi v tem smislu je podoben našemu Prešernu, ne, ki tudi, kot veste, mnogim politikom ni všeč, in ima zveze z Evropo in njenim povezovanjem. Schiller sam pesmi ni ravno cenil, imel jo je za utopično. Leta 1824 jo je dal kot del 9. simfonije uglasbiti, oziroma jo je uglasbil Ludwig van Beethoven. Svet Evrope jo je potem kot svojo himno sprejel leta 1972, kasneje tudi Evropska skupnost in Evropska unija. Vendar Svet Evrope v tistem času ni bil edini, ki si je zaželel Beethovna. Del Ode radosti je v svojo himno dala tudi tedaj še nepriznana Rodezija, kasnejši Zimbabve.
No, podobne simbolne zadrege povzroča glavno mesto Bruselj. V resnici je samo v narekovajih sedež sicer najpomembnejšega dela evropskih institucij in hkrati tudi NATO. Vendar uradno nikoli ni bil proglašen za glavno mesto, prestiž pa si mora deliti s Strasburom. Tam so prve evropske institucije sploh nastale. Zakaj v Strasburu? Pač ker je dovolj varno stran, da ne bi ogrožala kakšna od evropskih prestolnic. Kar pove veliko o tem, kaj so si tedanji voditelji velikih držav mislili o evropskih integracijah. Zamisel naj bi bila menda Churchillova. Bruselj je tipična evropska prestolnica, ki je potem za Strasburom nastala, vendar seveda prestolnica, ki izhaja iz neke, bi rekli, fevdalne in tudi sužne lastniške tradicije. Ne. Njeno bogatstvo temelji na krvavem denarju iz kolonij in je v tem smislu pravzaprav pravo nasprotje reklamirani evropski ideji. In ob vseh milijardah za birokracijo in letnem seljenju poslancev in vsega osebja iz enega glavnega mesta v drugo glavno mesto, bi lahko mirno zgradili novo, moderno prestolnico, obrnjeno v prihodnost in neodvomljivo preteklost, če bi seveda s temi integracijami mislili kaj bolj resno. No, z vprašanjem identitete Evropske unije in tudi njenih narodov je povezano tudi vprašanje revizije zgodovine, tako v slovenskih kot v evropskih razmerah. Le droben domač primer, navedel jih bom potem še nekaj drugih. Jugoslovanstvo, na primer, je sedaj zavržena in tudi zavržna identiteta, tudi v njegovi federativni ali konfederativni pojavni obliki, da o ideologiji samoupravnega socializma niti ne govorimo. Oboje naj bi bila stranpot v slovenski zgodovini ali v najboljšem primeru nujno zlo v neugodnih zgodovinskih okoliščinah. Tu je, kar zadeva iskanje nacionalne identitete, prav ilustrativno umestno obdobje med jugoslovanstvom in evropejstvom, ki se je sicer začelo že v 80-ih letih. Torej, kaj se je zgodilo? Jugoslovanstvo so opuščali. Ne, začelo se je to pri intelektualcih, potem je šlo seveda širše v politiko in tako naprej. Ampak Jugoslavija je obstajala. Obstajal je seveda še vedno bipolarni svet. Ne, in začele so se iskati neke nove identitete. Ne, zato je recimo za 80-ta leta izrazito značilen porast tako imenovanih avtohtonističnih teorij, ne, venetske teorije in drugih, za katere ste gotovo že slišali, ki temeljijo na nekih poenostavljenih jezikovnih vzorcih. Ne, če se ime nekega kraja pojavlja v Sloveniji, ne, in hkrati tudi v Švici in na Poljskem, nekaj podobnega, to pomeni, da so tam živeli ljudje istega naroda, torej Veneti, ne, se pravi preneseno Slovenci, ne, ker naj bi bili Slovenci del tega. No. To so razvijali Šavli, pa sicer partizanski pesnik Matej Bor in vrsta drugih. Ne. To dokazovanje je zelo podobno, jaz to študentom rečem, da lažje razumejo, tistemu v filmu Moja debela, moja obilna grška poroka, če ste ga gledali. Ne. Tam je nek oče Portokalos, ameriški Grk, ki hčerkam razlaga, da vse besede izvirajo iz grščine. Ne. In ko reče, da kaj pa kimono, pravijo seveda, kimono se je po grško zimo, kaj nosiš po zimi obleko, kimono je obleka sovdeljegov. Približno take so te avtohtonistične teorije. Ne. Potem druga teorija, ki se je razvijala kot neka umestna faza med jugoslovanstvom in med evropejstvom, ker evropejstvo ni bilo v programih nacionalističnih, teh bi rekel, nacionalnih strank, ne, potem zvezko so nastala. Zanimivo, da je v program prva to dala tedanja Združena lista socialnih demokratov. Ne. Evropa zdaj je bil njihov program in tudi Rdečo zvezdo so spremenili v rumeno. Ne. Drugi se s tem niso ukvarjali, so se bolj za nacionalno bolečino, bi temu rekli. Ne. No, takrat je postala zelo popularna ideja o srednji Evropi in o tem, da smo mi pravzaprav del neke srednje evropske kulturne identitete. Danes nimamo časa za razlago, kako se ta srednje evropska torej, ideja razvijala skozi zgodovino. Ne. Nikoli ni bila uspešna, največkrat je šlo za poskuse
da bi en narod, predvsem nemški, nadvladal druge narode, ne, ampak veliko tega romanticizma je bilo vezano na Avstro-Ogrsko in takrat so torej to idejo evropske, srednjeevropske identitete obudili, ne, v ta kontekst sodi recimo ta nagrada, literarna nagrada Vilenica, ki je danes ima širše razsežnosti, takrat je bila pa pač vezana zgolj na srednjo Evropo. Take, torej, tako iskanje identitete, ki se tudi politično ni išlo, ker se srednjeevropskimi državami nismo želeli povezati, ne, čeprav so bile ambicije pri nekaterih, torej, tako iskanje je naletelo tudi na burne odzive in na polemike, ne, slovenski pisatelj avstrijskega, torej avstrijski pisatelj slovenskega rodu, Peter Handke je takrat javno izjavil, da srednja Evropa ni nič drugega kot meteorološki pojem in to je naše, torej pisatelje okrog nove revije tako strašno razjezilo, da so potem bile polemike, ki so se vlekle kar nekaj časa. No in še v tem iskanju nacionalne identitete je potem prišla neke vrste slovenska samozadostnost, ki pa ni izšla iz političnih krogov kot se, ali teh kulturnih krogov, ne, kot se dosti krat to prikazuje. Ne, se veste, kako gre to nova revija in pred tem ni bilo nič in potem seveda samostojna Slovenija. V bistvu je nacionalna homogenizacija pri Slovencih potekala na popolnoma drug način, iz nekih akcij, ki niso imele nobene zveze s politiko oziroma so imele z njo samo posredno zvezo. Na ena od takih je bila akcija Podarim dobim, kjer so zbirali, kjer so z eno zelo uspešno akcijo, ne, začeli zbirati sredstva za slovensko alpsko reprezentanco in so jih zbrali več, kot so jih zmožni zbrati danes. Ne. In to je seveda zaradi tedanjega smučarskega uspeha, Križaja in drugih, Mateje Svet in tako naprej, zbujalo nek nacionalni ponos. Ne, slovenski športniki so ob jugoslovanskih simbolih začeli nositi, torej, na svojih kombinezonih tudi slovenske. Bojan Križaj je, kot veste, prisegel na olimpijskih igrah v Sarajevo v imenu vseh športnikov v slovenščini. Res se mu je malce zatikalo, ampak to se za Slovence spodobi. Ne. No, torej ta akcija je pravzaprav povzročila neko nacionalno, začetek neke nacionalne homogenizacije. Druga taka, ne, še bolj odmevna je bila pa turistična akcija Slovenija moja dežela, ki je bila v bistvu obrnjena navzven. Ne. Torej naj bi turiste, tuje turiste, nekako privabila k Slovencem, ker nismo, ker je bila takrat slabo razvita infrastruktura, ne, je bilo prepričanje, da je treba to nekako nadomestiti z prijaznostjo ljudi. Ne, in iz te akcije, ki je seveda razburila Jugoslavijo, takrat je nastal potem tudi eden najbolj kultnih filmov v sodobni slovenski zgodovini, ne, torej Slovenija, moja dežela. In iz te Slovenije, takrat je seveda nastal tudi pač Lipov list kot simbol, ki ga še danes mnogokrat vidite, ne, v nekakšni alternativni obličici slovenskih simbolov, če drugače ne, na torej, tovornjakih in podobnih zadevah. Ne. No, iz tega gesla je potem išlo geslo, ne, ob osamosvojitvi moja dežela je naša država Slovenija. Ne. In v tistem času imate torej zelo malo neke evropske, nekega evropskega razmišljanja, neke evropske identitete. Slovenski politiki bodo rekli, ja seveda, naš cilj je vedno bil na Evropska unija, ne. Ampak takrat to, se to ni tako zelo na tak način poudarjalo. Ne. No, ampak vsaka še tako nacionalna ali nacionalistična akcija se sprofanira, ne, tako da imate danes Slovenijo mojo deželo v Šparu, ne, in lahko z njo zbirate pike. Ne. Torej, kako je bilo s to slovensko identiteto v obdobju in odnosom do Evropske, v obdobju neke, rekli bi, čiste samostojnosti med leti 1991 in 2004? Torej, slovenska integracija v Evropsko unijo je bila zelo problematična, zelo težavna, zaradi različnih ovir, predvsem strani dveh sosednjih držav, na prvem mestu Italije in potem Avstrije. O odnosih z Italijo, glede zgodovine, bom potem, sem jo izbral za primer in bom potem povedal še nekaj več. Ne.
Torej, tako da so se torej, pri Slovencih začele velike frustracije, ne, ki se kažejo tudi na tak način kot tukaj, skozi karikature, ne, slovenski amor, strelja puščice na Evropsko unijo, ne, ta pa seveda ne reagira. Začelo se je to že nekoliko prej, že v Jugoslaviji, ne, in v tej blokadi, ne, je potem prišlo do nekega samozadostnega prepričanja, dobro, če nas pa Evropa noče, bomo pa sami, ne, sej smo sposobni, delavni, 2 milijona, 4 milijone pridnih rok, kako so bile že tiste reklame in podobno. No, to je Marko Kočevar takrat zelo dobro ilustriral s tem zemljevidom, ne, ko je narisal torej zemljevid sveta in je Slovenijo postavil v center, ne, torej, čisto v centru je Slovenija, okrog je pa periferija, mesteca kot so New York, Paris, London in tako naprej. Ne. No, po tem prehodu v Evropsko unijo so se začele torej drugačne ideologije. Ne. Ideologije, ki so bile vezane seveda tudi na prejšnjo državo, in na prejšnji sistem, oziroma na ločitev od prejšnje države in od prejšnjega sistema, ne, torej ideologija velike zgodbe o uspehu, ne, jaz si pravim svetilničarstvo. Ne. To je sicer začel že Janez Drnovšek, ne, in LDS, ne, z geslom, tudi z volivnim geslom, da je Slovenija zgodba o uspehu, ne. Nadaljeval je to, ne, do zadnje krize Janez Janša, ne, ki je seveda razlagal, da smo ali bomo vsak trenutek postali torej eden od svetilnikov Evropske unije in tudi sveta, ne, ker malce spominja na čase, ko so obljubljali komunizem, ne, da bo torej uveden kar na hitro. Ne. Naš pokojni profesor Metod Mikuš je enkrat na take napovedi odgovoril, ja, je že na laurici. Ne. Torej, seveda vemo, da je tudi ta svetilničarski mit pravzaprav ukraden, ne, čeprav je bil nagrajen, ne, in da je to vizija Tonyja Blaira in njegove srednje poti in torej angleških laboristov, ne, tam nekje iz 90-ih let, ne, kar je mladina torej prikazala tudi na takle način. Najprej z osamosvojitvijo, še posebej pa potem z vstopom v Evropsko unijo, so se začeli tako pri Slovencih kot pri vzhodnoevropskih državah torej veliki procesi revizije zgodovine. Ti procesi so potekali na različnih ravneh, jih bom skušal tudi opisati. So seveda različni glede na okoliščine vsakokratni državi, ampak imajo pa veliko skupnih točk. Nekaj teh vzrokov za revizijo seveda lahko vzamemo kot del objektivnega spreminjanja zgodovinskih stališč, ki pa, če temelji na dejstvih, ki pa mora temeljiti na dejstvih, ne, se pravi, če ne, temu ni tako. Ampak tega raziskovalnega, bi rekli, ne, revizionizma v narekovajih je pravzaprav zelo zelo veliko je pa ideološkega in političnega, tako na evropski kot na slovenski ravni. Ne. Ker zadeva Slovenijo, so gotovo že v 80-ih letih nova odkritja, tako slovenskega kot evropskega zgodovinopisja, torej prinesla neke spremembe. Gre za nek daljši proces, ki zadeva nekatere ključne probleme, kot je vprašanje druge svetovne vojne, vprašanje žrtev in tako naprej, razmerja med kategorijami žrtev, ki pa se v bistvu kljub velikemu številu, ne, povečanemu, ugotovljenemu številu smrtnih žrtev med drugo svetovno vojno niso bistveno spremenila. Ne. Potem seveda drugi ideološki razlog so spremenjene razmere v Evropi in v svetu in s tem povezani poskusi drugačnega vrednotenja zgodovine in zgodovinskih simbolov. Torej, povojno evropsko in tudi svetovno ureditev so ukrojili zmagovalci.
in vsaj v glavni usmeritvi je temeljila na protifašizmu. Evropska skupnost se je na politični ravni začela graditi s francosko-nemškim premagovanjem razlik. In del tega je bila tudi denacifikacija v Nemčiji, ne pa tudi v Italiji, ki pa je bila kljub temu pod strogim zavezniškim nadzorom. Dokler je obstajala taka formula, je nekako še šlo in protifašizem je imel tudi neko, bi rekli, državno ali večdržavno in tudi ideološko oporo. No, po velikem razširitvenem poku leta 2004, ko so prišle nove članice iz vzhodnoevropskih držav, so prišle tudi nove travme, povezane z njihovim ravnanjem med vojno in s koncem druge svetovne vojne. Tako da se je začelo zastavljati vprašanje, no, o tem nekaj več na koncu, kakšna vrednota še je proti fašizem. Razširitev Evropske unije je torej skupaj z tem, da se je širil trg, bogati del Evrope finančno usmeril, investicijsko usmeril v vzhodni del Evrope, torej ob vsem tem in ob vrsti drugih zadev, ne, se je začel spreminjati tudi pogled na zgodovino. Torej, ta pogled na zgodovino se je pa začel uveljavljati na nenavaden način. Ne. Torej, te nove države, ki so vstopile v Evropsko unijo, so hotele svoj pogled na zgodovino, se pravi, svoj lokalni državni pogled na zgodovino, nekako legitimizirati na evropski ravni, ne, se pravi, pridobiti neko politično podporo zanj in potem to nazaj uvoziti kot celoten, torej kot pogled celotne Evropske unije na zgodovino. Zato so seveda imele in imajo številne vzroke, ne moramo iti pač v globje razlaga, ampak z nekaj primerov, ne, recimo Litva je bila pred in po drugi svetovni vojni pod Sovjetsko zvezo, ne, osvoboditev je, so šteli Litvanci kot novo okupacijo. Med vojno so se njene SS enote skupaj z Nemci borile na ruski fronti in doma so v smrt poslali več kot 100 tisoč judov. Jaz sem v sredi 90-ih let predaval v Litvi, v Kaunasu in študenti so mi razlagali, da se je to zgodilo zato, ker so bili vsi ali pa večina judov, židov sodelavci KGB-ja. Ne, in podobne teorije recimo so se razvijale. No. Mađarska je bila do leta 1944 fašistična država, tudi tam so v nemška koncentracijska taborišča poslali večino judov, tudi prekmurskih, potem pa jo je osvobodila ali znova zasedla, pač odvisno od interpretacije Sovjetska zveza. Ja, in cela vrsta takih primerov je. No, in namesto, da bi Evropska unija odprla premišljeno razpravo o tem, kako zgraditi evropsko identiteto, kako upraviti s preteklostjo, kako to identiteto usmisliti na simbolni ravni, ne, konec koncev tudi simboli, kot smo videli prej, ne, se pravi, da zgradi nekaj bolj trdnega, kot je bilo na primer jugoslovanstvo ali sovjetski socialistični patriotizem, po letu 2004 lotila raznih ideoloških resolucij o preteklosti in se posvečala raznim razpravam, za katere je šlo ogromno denarja, tudi ustanavljanju inštitucij, na katerih namen pa v resnici ni bilo iskanje pomiritve. Seveda se takoj zastavi vprašanje, če posebej zgodovinarju, ali je v tako heterogeni skupnosti, kot je Evropska unija, mogoče oblikovati skupen pogled na preteklost. In to z resolucijami, različnimi izjavami in spominskimi dnevi. Ne enih, ne drugih in ne tretjih v Evropski uniji res ne manjka. Ne splošnih in ne takih, ki zadevajo posamezne države. Še zgodovinarju se ni lahko prebiti skozi vse te silne papirje in sam močno dvomim, da imajo pregled nad njimi najvišji evropski funkcionarji in člani organov, ki so jih sprejemali.
Če bi vrh Evropske unije in če bi članice vse te resolucije, ki so bile sprejete, jemali resno, potem ni apsolutno nobene možnosti, da bi ta skupnost preživela, ker bi jo zgodovina preprosto zadušila. Tako kot se duši, kot veste, že dolgo Slovenija. In seveda močni dvomi so tudi, da tisti, ki te resolucije pišejo v resnici, poznajo zgodovino dogajanja. Slovenski in vzhodnoevropski desnici je zlasti pri srcu resolucija Evropskega parlamenta, ki je bila sprejeta 2. aprila 2009 o evropski zavesti in totalitarizmu. To je sicer resolucija, ki je nadgradnja vrste drugih. Ne, in tukaj ne bom šel v podrobnosti. Njen glavni namen je pa bil, da se torej 23. avgust razglasi za Evropski dan spomina na žrtve stalinizma in nacizma. Ne, kot rečeno, je bilo že prej vrsta resolucij v tej smeri in tudi kasneje nekaj, ne, tudi pri nas so jih skušali spraviti skozi parlament, pa jih do te zadnje Janševe vlade pravzaprav niso. Torej, resolucija Evropski zavesti in totalitarizmu za simbolni datum razglaša 23. avgust v spomin na dan podpisa pakta Ribbentrop-Molotov leta 1939. No in kakšne so zgodovinska dejstva v zvezi s tem? V vsej srednji in vzhodni Evropi je bila tedaj edina demokratična država, le Češko-Slovaška, ki je imela tudi dobro oboroženo vojsko in sistem utrdb v Sudetih. Hitler je Sudete, večinoma naseljene s 3-milijonsko nemško manjšino, zahteval zase. V obrambni vojni proti Nemčiji je bila Sovjetska zveza tedaj pripravljena podpreti Češko-Slovaško, a ta v vojno ni hotela vstopiti brez podpore Velike Britanije in Francije, s katerima je pa je imela sklenjen obrambni sporazum. Ampak sta jo obe državi izdali. Torej, septembra 1938 so brez navzočnosti Češko-Slovaške, Chamberlain, Mussolini, Daladier in še nekateri podpisali Münchenski sporazum s Hitlerjem in mu izročili Sudete. V češki in slovaški historiografiji je bil za sporazum še v 90-ih letih dosledno uporabljen izraz Münchenska izdaja. Z evropskim resolucijskim pogledom na zgodovino pa so seveda ta izraz opustili, ker je bil preveč neprijeten za Veliko Britanijo in za Francijo. Obe državi sta v tistem času, ne, že nekaj mesecev pred tem zgolj opazovali, kako si je Hitler priključil Avstrijo. Seveda se Hitler potem ni zadovoljil Sudeti, iz Slovaške je naredil kvizniško državico, iz prestanka Češko-Slovaške pa protektorat. Pri plenjenju sta z njim družno sodelovali Poljska in Madžarska, ki sta danes poleg baltskih držav najbolj goreči zagovornici resolucij o totalitarizmih. V besedilih seveda o tem ni niti besedice. Čeprav v resoluciji Evropski zavesti in totalitarizmu piše, da je treba dan spomina na žrtve totalitarizmov zaznamovati dostojanstveno in nepristransko, je v praktični uporabi resolucija v resnici zreducirana zgolj na spomin na žrtve komunističnih totalitarizmov, kot je to označeno. No, v slovenski izvedbi dodatno še na enačenje slovenskega socializma, torej totalitarizma, ki naj bi seveda trajal vse do leta 1990, z vzhodnoevropskim, na vzpostavljanje protikomunizma kot vrednote, ne glede na obdobje, torej zapiranje in učenje komunistov v kraljevini Jugoslaviji, ki sta ga izvajali politična policija in oblast protikomunistični, to je protipartizanski boj med drugo svetovno vojno. V Sloveniji sicer redki pojavi dizidentstva v povojnih desetletjih in prizadevanja za demokracijo in samostojnost v 80-ih letih so danes približno enaka skupna vrednota. V zadju seveda prozoren namen prekrivanja kolaboracije s fašističnimi in nacističnimi okupatorji ter sprejemanja in posnemanja njihove ideologije. No in večino teh resolucij je bilo, kot sem omenil prej, ne, potem uvoženo nazaj v nacionalne države kot splošna evropska resnica, ne, ponekod pa so bile prelite tudi v konkretne lustracijske in druge ukrepe.
Poplava resolucij o evropski zgodovini seveda tudi omogoča, da oblasti v posameznih državah nevšečne resolucije ignorirajo, ker so tudi take, ki so seveda sprejemljive, ne? Recimo resolucija o ob koncu druge svetovne vojne in zmage nad fašizmom, ki je bila torej sprejeta ob 60. obletnici zmage nad fašizmom. Ne, te so bile potem v glavnem zamolčane in ignorirane tudi v Sloveniji. Ne. Da ne govorim o drugih resolucijah, o boju proti nekaterim oblikam in izrazom rasizma in ksenofobije, ki imajo tudi kazensko pravna sredstva. Ne, in so tudi eden od teh aktov Evropske unije ali sklepov sveta Evropske unije. Ne, to so dejanja povezana z rasizmom in ksenofobijo. Zahteva, da se kaznuje javno spodbujanje k nasilju ali sovraštvu, usmerjenemu proti skupini ljudi, opredeljenih glede na raso, barvo kože, vero, rod ali nacionalno ali etnično pripadnost ali proti članu te skupine. No, seveda, mi se lahko vprašamo, kaj je za Slovenijo in za EU danes pomembnejše, spomin na komunistični totalitarizem ali kazensko preganjanje Majerja in Majerjev zaradi načrtnega spodbujanja sovraštva in ksenofobnih izjav, ki smo jim priča tako rekoč dnevno. Torej, še nekaj, še primer o slovensko-italijanskih odnosih, ki je v tej reviziji zgodovine zelo, zelo ilustrativen. Ne, lahko bi izbral kakšnega drugega, recimo slovensko-avstrijskega, ne, najbrž tudi madžarskega ali kaj podobnega, no, madžarska žal ne poznam tako dobro, ampak ta italijanski se mi zdi zelo ilustrativen. Ne. Zakaj? Ne, zato, ker se je ta ideologija vzhodnoevropskih držav po vstopu v Evropsko unijo seveda zelo dobro navezala na teže nekaterih starih članic, ki s fašizmom ali nacizmom niso, ali kakšno drugo obliko fašizma seveda niso opravile. Italijanska interpretacija zgodovine se začne s krivično pariško mirovno pogodbo po drugi svetovni vojni s fojbami in eksodusom Italijanov iz Istre in iz Dalmacije. Za fašistično ravnanje s primorskimi Slovenci, 2,5-letno okrutno okupacijo tako imenovane Ljubljanske pokrajine, ki se ni ne v ciljih in ne v ravnanju prav nič bistveno razlikovala od nemške, vsaj od leta 42, ne, ali za bombardiranje in zaplinjanje etiopskih plemen v času abesinske vojne, v tej interpretaciji seveda ni prostora. No, nekateri se boste morda spomnili filma Srce v breznu in vpeljava državnega praznika v spomin na italijanski eksodus iz Istre, ki je bil množično praznovan in uporabljen za ustvarjanje protislovenskega vzdušja. Kar nekaj naših javnih osebnosti, tudi zgodovinarjev, je tedaj dokazovalo, da naj bi se najprej očistili sami, torej sami svojih povojnih grehov, potem pa bodo tudi Italijani spoznali, da nismo več slavo komunisti, ampak dobri, prijazni in demokratični sosedi in bodo tudi sami morda priznali kakšen svoj greh. To je seveda precej mazohistično stališče, ne, ki je za Slovence značilno, je v skladu s slovenskim značajem. Ne. Ampak odnosu med državama se je izkazalo za popolnoma zgrešeno. Italijanski revizionizem, kajti za to v resnici gre, ne glede na to, kakšne fraze uporablja v vsakokratni politični retoriki, je seveda treba postaviti v evropski kontekst. EU se o nevarnosti neofašizma ni začela spraševati še pravi čas, pred leti, recimo, ko so v avstrijsko vlado vstopili Haiderjevi neonacisti. No, Avstrija sicer še pred tem svojim nacizmom nikoli ni upravila zares, tudi ne s klerofašizmom, mimo grede, a se je znala spretno prilagoditi razmeram, celo Kurt Waldheim ji ni kaj dosti škodil. Nekaj dunajskega šarma, malo solzavih filmov, pa turizma in športa in je šlo še zlasti pri Američanih. Ena od takih zadev, recimo, če analizirate to, recimo, sprejemanje Avstrije v svetu in še posebej v ameriški
med ameriško publiko je film Moje pesmi, moje sanje, ne, ki je pogled na Avstrijo popolnoma spremenil, en sam film. Ne. Čeprav seveda predsodki pri delu prebivalstva obstajajo. Na zadnjem sem videl, da tisti slavni kuhar, ne, Burden, da ni prav rad šel na Dunaj, ne, ker so ga pač doma tako vzgojili in ker je žit. Ampak večinoma so seveda to sprejeli. No, če se vrnem k Italiji, treba je seveda to reči, da takrat, ko je bil Haider drugi človek v Avstriji, Evropska unija ni reagirala oziroma je reagirala z nekakšno komisijo modrecev, ki je opazovala dejanje v Avstriji in potem ugotovila, če poenostavim, da je to, kar se dogaja nekako v okviru normalnega in da je Avstrija sama zmožna poskrbeti za obračun s takimi ali drugačnimi ekscesi. No, podobno se je dogajalo, če se vrnem k Italiji. Pred leti ob vstopu italijanskih neofašistov v vlado, tudi tu se je Evropska unija, pa tudi tedanja konzervativna Busheva administracija, zadovoljila nekaj demagoškimi izjavami in opravičilom Gianfranca Finija v Izraelu. In Fini je potem za nagrado postal celo italijanski zunanji minister. Tudi Berlusconi je takrat postal vsakdanjost, ki jo je kot neproblematično sprejemala celotna Evropska unija. Seveda z nekaj posmeha zaradi njegove teatralnosti, ne, in raznih pač, rekli, neprimernih, nevljudnih akcij, kot je strašenje Angele Merkel in podobno, ne, nikoli ga niso pravzaprav zares kritizirali zaradi njegove teatralnosti, torej zaradi njegovega odnosa do fašizma, ki ga ves čas zagovarja in ki ga je ves čas zagovarjal in ga še vedno zagovarja. No, na italijanski strani se sicer sem in tja fašizem in okupacija sicer omenjata, a nekako usporadično in v najboljšem primeru naravni iste zgodovinske odgovornosti s povojnimi obračuni. Gre za odnos, ki je podoben nemški in avstrijski politiki proti Poljakom in Čehom zaradi izgnanih sudetskih, šlezijskih in vzhodno-pruskih Nemcev, pri čemer je nemška uradna politika na videz bolj zadržana, dopušča pa ob tem kljub vsemu ekonomske zahteve raznih društev izgnancev, jih tudi finančno močno podpira, ker so seveda pomemben del volilne baze, to velja zlasti za desnico in še posebej za Bavarsko, in s tem njihovo interpretacijo zgodovine. Recimo tam ti bivši pripadniki nemških manjšin so med drugim dosegli, da se v Berlinu gradi en ogromen muzej izgnancev. Ne. Da seveda ne omenjamo tega, da se Beneševi dekreti vsake toliko ne pojavijo kot politična tema, ne, in z zahtevami naj se razveljavijo, podobno kot je bilo v avstrijsko-slovenskih odnosih glede avdrijskih sklepov. Torej v Italiji je to vprašanje mnogo bolj kompleksno in ne zadeva zgolj tistega dela zgodovine in tistega prebivalstva, ki je za pri Italijanih nekako uspredil, ne, to so ti tako imenovani ezuli. Ne. Ampak seveda je še vrsta drugih problemov, ne. Problem, ki so starejšega izvora, ne, in ki zadevajo odnos med slovanskim in romanskim prebivalstvom, ne. Torej odnos do tako imenovanega slavo komunizma, kot oni pravijo temu. Ne. Tudi ne gre zgolj za vprašanje FOIP, ne, ki je seveda zelo napihneno in tu moram spomniti, da so jih za obračunavanje z nasprotniki prvi uporabili prav italijanski nacionalisti pod vodstvom sicer kulturnega človeka, pesnika Gabriela Danuzija leta 1919, potem ko so legionari zasedli Reko. S fojbami je grozil tudi fašistični minister za javna dela Gigli leta 1927 in še vrsta drugih. Ne, nanašalo se je pa to seveda na kraške jame v Hrvaški Istri, v okolici Pulja, odkudar to ime pravzaprav sploh izbira. Ne, tako da tukaj pravzaprav so Italijani sami prvi uporabljali to, ne, potem pa seveda ne, to nekako obrnili proti titoistom in titinom, kot oni pravijo, in slavo komunistom.
Tematika Ezulov in Fojb je bila desetletja po vojni ena glavnih sredstev v političnem boju desničarskih sil, uspeh pa je dolgo prenašala predvsem v obmejnem območju in še posebej na Tržaškem. V Italiji je dolgo veljal mit, da je republika nastala po razdejanju druge svetovne vojne, zgrajena na odporništvu, in to piše tudi v italijanski ustavi. Podobno je pri Francozih, ne? Čeprav seveda je bilo v nekem trenutku, kot pišejo tudi francoski zgodovinari, 70 milijonov Francozov petanistov, ne? Ampak take stvari so se v povojni, v povojnem kontekstu protifašističnih sil, ne, in njihovega obvladovanja sveta seveda prilagajale in idealizirale. Ne. Torej, seveda je bilo v Italiji partizansko gibanje, vendar ne takih razsežnosti, da bi lahko govorili kar o celotnem narodu in o neki partizanski tradiciji. Ne nazadnje, seveda je bila tukaj Savojska republika, znotraj katere je v resnici potekala ta, torej Mussolinijeva, na kateri je v resnici potekal ta partizanski boj, ki je bil na ta način hkrati tudi državljanska vojna. No, ampak v teh desetletjih, no, zlasti pa morda v zadnjih dveh desetletjih se je zgodilo, da je ta pogled na zgodovino, pogled na Fojbe, pogled na Ezule, ne, ki je bil nekaj časa lokalnega, celo bi lahko rekli tržaškega pomena, postal državna politika. In jo zagovarjajo čisto vsi politiki od leve do desne, ni politika, ki bi se upal od tega distancirati. Ne. En tak zelo ilustrativen primer je Giorgio Napolitano, italijanski predsednik, ne, sicer seveda že močno v letih, ki je bil komunist, a vendar podpira in je dajal razne izjave, ne, o odnosu do Slovenije in do Jugoslavije. Ne, ena takih, ki je bila zelo v spredju leta 2007, ne, je pisal, da je govoril, da je bilo gibanje sovraštva in krvavega dejanja, in slovanski aneksionistični načrt, ki je prevladal predvsem mirovni pogodbi leta 1947, da je ta dobil mračne obrise etničnega čiščenja in podobno, da je Italija sicer postala svobodna in neodvisna, a je bila ponižena in pohabljena v svoji vzhodni pokrajini. Ne. Takrat je reagiral hrvaški predsednik Mesič, Slovenci seveda ne, Drnovšek je napisal Napolitanu eno pismo, ja, torej, ki ni javno, ni znano še danes, ne, ne mogoče mu zaželo samo zdravje, ne vemo, ne, ampak je pač to bila pravzaprav edina reakcija. Janša, tedanji predsednik vlade, je pa rekel, da pač ni nobene uradne zahteve po reviziji meje, ne, in da se zato s tem ne bo ukvarjal. Ne. Še vrsta takih zadev seveda se je pojavljala ves čas v teh odnosih in se občasno, kot veste, še vedno pojavlja. Ne. Simbolna točka te interpretacije italijanske zgodovine se je strnila okrog Fojbe v Bazovici, ne, tako da je torej Bazovica sedaj simbol tako enih kot drugih, kot veste, so tam ustrelili tudi slovenske pripadnike Tigra oziroma nasprotnike in borbe, ne, nasprotnike torej italijanskega fašizma. Ne, no, ta faza, torej ta Fojba v Bazovici je sedaj neko simbolno mesto zbiranja italijanskih desničarjev, Ezulov in vseh drugih, pa tudi, bi rekli, politikov, ki so sredinske ali celo leve orientacije, pri čemer pa v njej sploh ni Italijanov, ne, kar so ugotovili po vojni že Angleži, ne, ki so potem to tudi zaprli, ampak italijanske oblasti nočejo odpreti, nočejo raziskati zadeve, ne, ker seveda bi najbrž postala preveč neprijetna. Torej, morda se zdi pretirano, ampak to je en primer, ne, lahko bi kot rečeno navedli še druge države. Torej, morda se zdi pretirano, ampak globinski vzrok za take razprave v Evropski uniji in za take pravzaprav odnose je nemoč Evropske unije v odnosu do fašizma. Lahko bi seveda rekli, da nima nekih obrambnih mehanizmov, vendar bi bilo to sprenevedanje, saj jih najde za vse,
če je le v interesu bruseljskih birokratov. Tako da je vsaj meni bližje teza, da ali nima politične moči, da bi spostavila mejo med mehkim fašizmom, ki definitivno obstaja, in demokracijo. Še huje je pa najbrž to, da si velik del politikov tega v resnici niti ne želi. V ta kontekst bi sodila tudi ilustracija, kako so potekale razprave o simbolih, o svastiki, o rdeči zvezdi in tako naprej, ne, ki je bila zanimiva in se vsake toliko sicer obnavlja, ne, je pa izbruhnila tam, mislim, da leta 2004 ali 2005, ne, pa potem ponovno kakšno leto nazaj, ne, sprožil jo je pa sicer britanski princ, ne, ki se je na neki zabavi oblekel v nacistično uniformo, ne, da bi ugajal dekletom, nekdo je pa to posnel in poslal seveda rumenim medijem. To tak povod je bil in potem se je začela ta razprava, da bi bilo treba prepovedati različne simbole, ne, predvsem seveda komunistične, kot je rdeča zvezda in vrste drugih brez, ozira na neko zgodovinsko konotacijo. Ne. Seveda, to že zaradi komercialnih razlogov ne more imeti kakšnega posebnega uspeha, na najbrž je težko predstavljati, da bo Heineken umaknil zvezdo svojega piva, ne, in podobno. Ne, ampak je pa imelo nek ideološki torej, odraz v teh politikah, v teh polemikah, čeprav ne tudi, bi rekli, nekega zelo praktičnega zaenkrat. Ne, se boste spomnili, ni tako dolgo nazaj, je bila tu v Sloveniji torej delegacija Kitajske ljudske armade in NSI-ovski obrambni minister, izrazito prodomobranski, ne, je potem hodil z vrečko, darilno vrečko, na kateri je bila rdeča zvezda. Ne, in so ga novinarji vprašali, kako pa zdaj to povezuje svojo ideologijo, je pa rekel, ja, sej, Kitajska je tudi na svoj način kapitalistična država. Ne, da je pravzaprav zelo, zelo lepo, lepše pravzaprav ne bi mogel izraziti miselnosti velikega dela Evropske unije, ki v Kitajski, v kombinaciji korporativizma, ne, in nekega neoliberalizma, pravzaprav vidi nek liberalen, torej idealen model. Ne, ne samo Evropska unija, ne še kakšne druge, ne, države, morda še bolj. Ne. Torej, no, da zaključim, da dam besedo seveda tudi vam in da zadeva ne bo predolgo trajala. Dokazal o mitiziranju in o revizionizmu zgodovine v Evropski uniji in tudi v Sloveniji je seveda nešteto. Morda na prvi pogled to ni tako pomembna zadeva in tudi večinoma gre bolj ali manj neopazno mimo javnosti. Ne, vsaj tiste bolj pasivne javnosti, ne bi rekel, da kritične intelektualne javnosti. Ne. Ampak vendarle, ne, torej, kaj kaže ta, bi rekel, po eni strani pasivnost, ne, ljudi in po drugi strani agresivnost tistih, ki zagovarjajo revizionizem zgodovine. Torej, kaže prvič to, kar sem omenil prej, da je Slovenija, torej da je Evropska unija nemočna pred nekim prodorom, bi lahko rekli, fašizma. To je posledica dejstva, da, ki seveda ni moja izvirna ugotovitev, to meni mnogo ljudi, da se je osišče, politično osišče v Evropski uniji premaknilo močno v desno in da je tisto, kar so nekoč šteli za sredino, torej danes pravzaprav že ena močna desnica. Vzrok je tudi v tem, da levica na to ni našla učinkovitega odgovora, da se je utopila v tako imenovani tretji poti in v torej, nekakšnih posvojitvenih konceptih neoliberalizma, ne, kar je seveda, kar sega malce globje zgodovino, vsaj tja v 80-ta leta, ne, v čase reganizma in tečerizma. Ne. Torej, da je pri tem, pri tej reviziji zgodovine prišlo do interesne povezave z nekaterimi starimi članicami, ki so bile v času druge svetovne vojne na fašistični strani ali so pač imele take režime. In
Kar je najbolj žalostno, da glavne države protifašistične koalicije ob tem molčijo. Vzrokov za to je seveda več. V začetku je bila to slaba vest, ker so v času druge svetovne vojne vzhodnoevropske države pustile na cedilu in seveda po vojni, ali kot je bilo v primeru Češko-Slovaške z njimi kupčevale in so zato menile, da se nekako lahko odkupijo s pristajanjem na razne deklaracije o totalitarizmih in njihovem izenačevanju. No, tukaj mimo grede kažem, kakšni so resnični podatki o žrtvah vojne na italijanski, torej in na italijanski ste videli prej in sedaj na slovenski strani. Torej druga dva vzroka pri teh naštetih sta ideološka. Prvi zadeva Rusijo, do katere ima EU zelo ambivalenten odnos. Nekako jo še vedno šteje za naslednico nekdanje Sovjetske zveze, se je zaradi njene velikosti in moči boji, krati pa je od nje energetsko-življenjsko odvisna. Ker je bila njena predhodnica, torej Sovjetska zveza, v času protifašističnega zavezništva stalinistična država, pa se je kolikor le mogoče, torej izogiba spominjanju na skupni boj in ga skuša seveda tudi relativizirati. Kar pa gre v kontekst tudi nekaterih držav protifašistične koalicije, Francije, Velike Britanije in nekaterih drugih, ne, do Hitlerja. Ne, ker skozi to revizijo zgodovine, ne, skozi to resolucijsko zgodovino, kot jaz pravim, ne, se seveda relativizira tudi njihova krivda in odgovornost. Ne. Torej, s tem se zastavlja vprašanje, ali je zmaga protifašistične koalicije sploh še politični temelj za povojno združevanje, ali pa ga je širitev po koncu bipolarne delitve sveta potisnila na obrobje. Torej, dolgo časa se je zdelo, da to ni, ampak se zdaj pojavi neofašizma, ne, kot je recimo v Grčiji in še marsikje, pa imam občutek, da vendarle nastaja tudi nek protifašizem. Ne, nastaja sicer bolj zaenkrat na ravni nekih resolucij, ena takih zadnje čase kroži okrog, in ne še nekih konkretnih zavezništev, ne, ampak seveda obstaja upanje, da bo prišlo tudi do tega, ne, ker stvari ni mogoče reševati izolirano v posameznih državah, ampak dokler obstaja Evropska unija in dokler smo njeni člani, seveda zgolj znotraj Evropske unije. Hvala lepa. Hvala za zelo zanimivo in izčrpno predavanje. Zaostalo nam je še nekaj časa za vprašanja, komentarje, da bi jaz na tem mestu kar odprla debato in pozivam vas. Te številke so, jaz sem jih, ne vem, ali jih imam, mislim, da sem jih čak te pokazal. Aha, nisem, ja se oproščam, ja. Ni presvetlo je, ja, vem. Lejte, ti podatki so na, je zbral inštitut za zgodovino, za novejšo zgodovino, nekdani inštitut za zgodovino delavskega gibanja. Ne. Zbira se, to je projekt, ki traja že vrsto let in se zaključuje in Slovenci smo najbrž edini, ki imamo tako natančen popis prebivalstva. Ne. Tisto, kar je bilo presenetljivo, je povečano število žrtev. Ne. V časih, ko sem jaz študiral, je bila ocena, da je bilo med drugo svetovno vojno nekje 30 do 40 tisoč žrtev. Ne. Sedaj ta številka prišla čez 90 tisoč, ampak sama struktura
med posameznimi kategorijami žrtev se pa ni spremenila. Ne. Torej, največ žrtev je bilo civilistov, precej čez, mislim, da zdaj, sedaj govorim na pamet, ampak bom povedal približno, kot rečeno, lahko točno tam pogledate. Torej, precej čez 30 tisoč je bilo civilistov, druga kategorija so pripadniki partizanskega gibanja, tam nekje do 28 tisoč, in potem pridejo te kategorije, ki ste jih vi omenjali, po vojni pobiti, ne, kjer je številka nekje, če zajamete čisto vse, je nekje tam 16-17 tisoč, ampak tukaj treba videti tudi razne kategorije. No, to je, bi rekel, v grobem ena taka razdelitev. Glede na tedanjo populacijo je to približno 6% slovenskega prebivalstva. Treba je upoštevati seveda to v kontekstu tudi širših demografskih trendov, ne, ne samo zgolj, samo v narekovajih žrtev vojne, ne, ker približno 15 tisoč Nemcev, ne, je torej, iz Slovenije zbežalo po drugi svetovni vojni, tudi tu se številke razlikujejo, ne, zadnji popis nemškega prebivalstva, relevanten iz leta 1929, našteva nekaj manj kot 30 tisoč, okrog 29 tisoč Nemcev. Podobne številke so prišli tako Nemci sami kot uradno štetje. Ne. Ta nemška manjšina je po vojni popolnoma izginila, vzrok za to je seveda dogajanje med vojno, torej pretežna nacifikacija te manjšine, ne. Njeno sodelovanje v okupacijskem aparatu, seveda tudi v Wehrmachtu in drugih vojaških nemških službah. Ne. Potem je tu odhod, to, kar ste videli prej na slikah, ne, nekaj tisoč jezulov, ne, Italijanov, torej iz slovenske Istre, kajti vsa današnja slovenska mesta, obalna mesta so bila izrazito italijanska, z večinskim italijanskim prebivalstvom in z torej, slovenskim podeželskim, ne, torej prebivalstvom okolja. Ne. In potem imate pri demografskih izgubah še približno 17 tisoč ljudi, ki so emigrirali v teh prvih povojnih letih, pretežno iz političnih, nekateri pa tudi iz ekonomskih razlogov. Ne. Torej, v grobem je taka demografska slika, s priključitvijo Primorske seveda se je pa številčno slovensko prebivalstvo okrepilo. Da se oprostite, nisem slušal. Habsburžani, ampak ta družina. Habsburžani, ja. Kaj bi menite o tem, da oni na vsak način živijo politiko, pač? Želijo se angažirati politično, ne? Ja, lejte, to je, generalno bi rekel, da je to želja vseh kraljevih družin. Ne. Podobno je s Karadžorđevići, ne, v Srbiji, tam je sicer ne zelo neprevladujoče, ne, ampak vendarle kar močno monarhistično gibanje. Podobno je bilo v Romuniji, ne, v Bulgariji, tam so se nekateri člani celo vrnili, ne, vstopili v politiko in tako naprej. Pri Habsburžanih je tako, ne, zadnji habsburški cesar je bil Karel, ne, ki je zavladal po smrti Franca Jožefa. Ne, ko je Avstro-Ogrska razpadla, ko so nastale te države samostojne na njenem ozemlju, je skušal ostati mađarski kralj, vendar se mu ni posrečilo, no, potem so ga, torej bi rekli, nekako konfinirali, ne, na otoku Madeira. In je, tam je zelo mlad zaradi pljučnice tudi umrl, ne, in je pokopan na Madeiri, tako da ko bodo časi boljši, nam bo država dala kakšen dar, veste lahko tja na dopustno in boste videli, torej, te Habsburžane. Je pa zelo obiskan grob, nekaj zlasti Mađari, no pa tudi Avstrijci so seveda nori na nje. Tako da od ljudi, ki so ostali v politiki od Habsburžanov, je bil potem Otto Habsburški, ne, njegov sin, ki je živel, kot veste, zelo dolgo, bil je zagovornik nekega takega malce meglenega paneevropskega gibanja, katerega izpostavljamo tudi v Sloveniji in je vodil Francija Bučar.
Ampak Otto Habsburški se je moral odpovedati prestolu, da je lahko torej politično deloval, ne, v Avstriji. Tako da on je zadnji tak, ki je imel neko vlogo, bil je tudi evropski poslanec. Ne. Drugi pa mislim, da so rajši, seveda ne, pa šmajo, kakšne želje in tako naprej, ne, ampak se mi zdi, da so rajši na tej, bi rekel, jet set sceni, ne, na operem balih in tako naprej, na tisti, da, torej potomci iz drugih rodov. Ne. Ali je napisano v spisih stvari, da on je smel v politiku, ki je znamo svojo tamegnali? Ja, on je emigriral, ja, on je pravzaprav deloval politično v Nemčiji, ne, ampak so potem zadeve nekako se umirile, ne, mislim, da s to odpovedjo prestolu je potem tudi v, mislim, ni nekaj, so pa vse kraljeve, večinoma, no, ne, vse, ampak večinoma so vse kraljeve rodbine po odhodu, ne, torej potem, ko so jih spravili za oblasti, so imele prepovedi vračanja v svoje države, ker se je to štelo za nevarno. Podobno imate tudi v Italiji, ne? Recimo. Jaz šele ne vem koliko, nimam zdaj v spominu, ampak mislim, da šele kakšnih 10 let nazaj, ali kaj takega so jim dovolili, da so se vračali in živeli v Italiji in tudi javno delovali. Ne? Ja, zaprosim. Zakaj je država, ki se je priključil Evropski uniji, ni kritičnega pogleda na Evropsko? Ja, to je ena kompleksna zgodba. Se tudi pri Slovencih ga ni. Ne? To sem sicer tudi hotel imeti, pa potem preveč stvari nisem. Ne. Torej, pogledajte, v Sloveniji je do te zadnje krize, zdaj ne poznam zadnje podatke, ampak do zadnje krize je več kot 80% ljudi nekritično podpiralo Evropsko unijo. Mi nimamo, za razliko od nekaterih drugih držav, ne tudi vzhodnoevropskih, nobene kritične torej protievropske, da tako rečem, stranke. Ne. Edini, ki je tako nastopal, je bil Jelinčič, ne, ampak to je bila poza, to ni bila v resnici politika. Ne. Zakaj? Ne. Torej, vzrokov je po moje več. Ne. En vzrok je bila seveda propaganda, ki se je vzpostavila ob torej, vstopanju teh držav v Evropsko unijo. Ne. Še posebej vzhodnoevropskih, ne, je bil ta, jaz temu pravim, window shopping. Ne. Prikazali so vse krasno, idealno, ne, samo vstopimo, pa bomo imeli vse isto, kot imajo zahodnoevropske države. Ne. Tako da razočaranje se je pokazalo kasneje in se kaže in evroskepticizem v nekaterih državah je precej višji, kot je pri nas. Ne. Ampak ljudje so bodisi apatični, otopeli, bodisi ne vidijo možnosti izven tega, ne? Bodisi so še vedno prepričani, da je to, v čemer živijo, boljše od tistega, v čemer so bili prej. Čeprav to podatki ne kažejo. Ne? Tukaj imate nek paradoks. V Sloveniji, po anketah javnega mnenja, pa tudi v vzhodnoevropskih državah, zelo veliko ljudi meni, da so v prejšnjem sistemu živeli bolje. Ne? Ampak to prepričanje, ki je seveda tudi nekako idealizirano, vedno, ne? Ker to so včasih gospodi mladi, če drugega ne, ne? Če vse drug pustimo ob strani. Ne? Torej, to prepričanje nekako ne prevaga, se ne obrne v neki evroskepticizem. Ne? Jaz mislim tudi, da je ta zadeva torej preveč oddaljena, da bi jo torej ljudje v resnici čutili kot nekaj takega, proti čemu se je treba boriti ali kar je treba spreminjati. Ne. Se je že poročila, se je vidite. Ne. Dva paradoksa sta. Zadnjič sem se peljal in sem slišal, kako so rekli, no, še poročila iz tujine, potem so pa začeli razlagati, kaj se dogaja v Bruslju. Ne. Zdaj, kaj je zdaj, je Brusel tujina ali je naša, recimo, ne, ta prestolnica. In torej ta mentaliteta je še, se pravi, vsa politika je v bistvu skoncentrirana na nacionalne spopade in na nacionalne politične elite. To, kar se dogaja v Bruslju, je pa zelo oddaljeno, dokler te ne udari nazaj. Ne. Nekaj časa so bili ti udarci nazaj
bi rekel, pravzaprav taki, da se jim lahko celo posmehoval, ne, spomnite se tiste odredbe, da morajo biti vse kumarice ravne, ne. Ampak sedaj, recimo, ko smo pri vprašanju pitne vode, ne, je pa zadeva že precej bolj resna. Ne. In mislim, da se bodo morali pač prebivalci posameznih držav začeti spraševati o tem, kaj se sprejema v Bruslu in potem pride v te naše države. Ne. Tako da evroskepticizem je pravzaprav, bi rekel, najbolj izrazit pri državah, ki imajo največ od Evropske unije, kot je recimo Velika Britanija, ne, kar je paradoksalno, ampak nekega čisto končnega odgovora pravzaprav na to ni in mislim pa, da sta to ta dva glavna vzroka. Ne. Ta velika oddaljenost in prepričanost ljudi, da pravzaprav to ni nekaj, na kar lahko neposredno vplivajo, ne, in to, da seveda v bistvu ta Evropska unija ni dojeta kot nekaj, kar je pravzaprav naše, del česar smo. Da ta nacionalna politika seveda absolutno prevladuje. Se tudi ne morate postati nek funkcionar konc koncev v Evropski uniji, če zato nimate doma nekih povezav, ali da ste izvoljeni ali kakorkoli. Ne. In to je problem. Ne. Jaz mislim, da bi, če bi v resnici zadevo obrnili in izhajali iz stališča, torej državljana Evrope, ne, in volili svoje neposredne predstavnike, da bi bil ta sistem torej vsaj dvodomen, kot je bil v Jugoslaviji, mislim, da bi, kar bi bilo sicer paradoksalno, ampak bistveno bolje, ne, da bi kritičnost do Evropske unije zelo hitro narasla, ker bi tudi lahko konkretno prijeli tistega poslanca, za katerega ste glasovali, pa pač ne uresničuje vaših interesov. Mene pa sve zanima, kaj mislite, kje so neke skupne točke, na kjeri bi lahko Evropa gradila svojo identiteto? Pa če rekli ste, da nekih pozitivnih dni, ki so parcialne, torej ne vem, nacionalne, lokalne ali regionalne, a bi se mogoče dalo graditi na nekih negativnih skupnih dobe, to je nekako, malo smo se, mogoče, če rečimo, imamo še možnost, da konkuriramo v tem svetu, kakšne svoje, ne možemo biti pač ja, lejte, nacionalna, pa če hočete, evropska homogenizacija, da, če bi do tega prišlo, ne, da negativni osnovi je najbolj enostavna in najbolj učinkovita. Ne. To vedno funkcionira, mi proti drugim. Ne. Ja, problem Evropa je pravzaprav, Evropa je hotela neke skupne vrednote, ne skupne vrednote, ampak jaz bi prej rekel skupne koristi. Ne. In to je pravzaprav bil problem, ker je bilo neko pričakovanje, da tisto, kar naj bi bilo skupna korist, da bo hkrati seveda tudi gradilo neko novo evropsko identiteto. Torej, da bodo, ne vem, novo evropsko identiteto gradili evro, pa skupna fiskalna politika, ne, pa recimo, vse tukaj se pa več ali manj konča, ne, skupna obrambna politika ni, ne, skupne zunanje politike tudi ni, ne, se pravi, to pričakovanje, ne, da bo nek skupni trg že kar enostavno združil ljudi, je bilo zelo iluzorno in se danes kaže, ne, kot katastrofa. Katastrofa zlasti, če gledate pač te odnose med razvitim, v tem trikotniku, ne, razviti sever, ne razviti jug, ne, in seveda tudi ne razviti vzhod. Je to precej podobno neki jugoslovanski situaciji. Razlika je v tem, da je jugoslovansko situacijo, torej jugoslovansko ekonomsko politiko vodil nerazviti del države, tukaj pa vodijo pač najmočnejše države. Ne. Tako da ne vem, lahko, to bi bil en zelo dolg proces lahko. Mislim, če bo obstala Evropska unija, bo to en zelo dolg proces. Ne. Jaz mislim, da se lahko to dela na različne načine. Ne. Lahko se dela s skupnimi kulturnimi projekti, lahko se dela skozi šolski sistem, ampak ne prisiljeno, ne, pač na nek tak demokratičen način. Lahko se torej dela se z izmenjavami ljudi, s potovanji. Ne, torej nekaj teh mehanizmov gotovo je. Ne. Zlasti seveda je pa treba upoštevati različnosti, ne osiljevati eden drugemu, ne, nekih stvari. Ne. Če pač Grki ne morejo delati po nemških normah in metodah, ne, je treba dobiti nek sistem, ki jim bo omogočil
še vedno dostojno življenje. Ne? In podobno je tudi z drugimi. Ampak, veste, jaz mislim, da tisti, ki bi dobil recept za bodočo skupno evropsko identiteto, bi takoj dobil tudi eno od teh Karlovih nagrad. Ne? Tako da jaz jo najbrž ne bom. Ja, lahko. Zdaj je zanimivo, ne, ta evroskepticizem. Jaz mislim, da če bomo hoteli stvari premakniti v razvojno-vzhodnih zadevah, jih znotraj nacionalnih držav ne bomo mogli. Ker pomeni, če bomo želeli te stvari spremeniti, jih bomo lahko skozi povezovanje med seboj, kar bo pa spremenil tudi Evropo, če bo obstala. Sam ti se mi silno pomembno mednarodno povezovanje, tudi dela, kar novo nastaja zdaj. Ne? Kot odgovor na neoliberalizem in tako naprej. Evroskepticizem je taka, kot je ta moment, z vsemi institucijami in politikami, je zelo umesten, ampak po ideji, da morda skozi to mi lažje gradimo eno prihodnost, kot ne, ampak je od nas odvisno, kakšna bo ta Evropa in kakšna bodo naša. No ja, ja, jaz se to strinjam. Jaz nisem v tem smislu neke prihodnosti Evropa evroskeptik, ampak sem evroskeptik v pogledu na to, kako se ta Evropa dela. Ne? Jaz sem pravno učen, v kakšni smeri se je prijeti. Ja, se strinjam. Lejte, sej, kakršnakoli je neka varovalka. Najbrž si lahko predstavljate, kakšna bi bila, vemo, kakšna je Slovenija danes. Ne? Rečemo z eno besedo grozno. Ne? Ampak lahko si predstavljate, kakšna bi bila, če ne bi bili v Evropski uniji. Ne? Da bi bila to še vedno Evropa, tako kot je bilo v 30-ih letih, nekih majhnih, fašističnih, med sabo sprtih državic, ne, potem veste, kaj bi bil naslednji korak vladanja, kakršnega doživljamo. Ne. In kje bi velik del od vas tukaj bil, ne, vključno z mano. Ja, prosim. Prašen, kakšna je alternativa pod Evropsko unije, rečemo, da propade ta integracija, ekonomska, politična, jaz se skup ne predstavljam. Ja, nazaj v 30-ta leta, ne? Jaz nekaj prosim sam za to. Mene zanima, no, te številke gleda, pa jaz pa sem cel učenik za srednjo šolo, na Kuros gimnazijo, ja. On se piše pol milijona, da je bilo pobiti. Kaj pol milijona? Slovano. Te številke so velika manipulacija. Ne, ne pri Jugoslaviji, jugoslovanske žrtve, to je ena zanimiva zgodba, ki je tudi recimo, ne, vredna razprave. Torej, kako so prišli do števila jugoslovanskih žrtev? Zato je tudi bilo teh različnih ocen in valorizacij in tako naprej različno. Kako je bilo torej, kako so prišli do te številke? Ne? Tito je v nekem govoru leta 45 rekel, da je milijon Jugoslovanov dalo življenje za svobodo. Ne? In potem, ko so to seštevali po pač takrat ustanovljenih republikah, ne, je nekaj 100 000 ljudi zvanka, ne, in so jih pripisali Jasenovcu. Ne. Torej, ne da v Jasenovcu niso bile gromozanske žrtve, ne, ampak preprosto tako se je zgodilo. In te številke so se potem ponavljale, ko se nekaj prima, se veste, ne, kako to gre. Tako da prvi, ki je začel torej strukturo jugoslovanskih žrtev raziskovati, je bil nek Bošnjak, ki se je pisal Žeravič in je imel inštitut v Švici. In on je pravzaprav prišel do relativno točnih številk. Ne. Ampak ta problem je tudi pri drugih državah. Ne. Najrajše seveda takrat, kadar pripisujete, kakšne žrtve ste sami, ne, doživeli, koliko so jih naredili vam, ne, kot v tem italijanskem primeru in še kakšnem. Ne. Samo kot rečeno, Slovenci smo tukaj, meni se di to zelo v redu, na področju zgodovinopisja, sodobna zgodovina je ena boljših zadev, so te številke dokaj načiste. Ne. In ni več možnosti za manipulacijo, zdaj vi jih seveda lahko razlagate, kakor hočete, ampak ni več možnosti za manipulacijo. Ne. Samo vprašam, a vi mislite, na primer Jasenovca, glede na to, da je tako razkajanje med hrvaškim in srbskim zgodovinopisjem, glede žrtov, pač kdaj bo točna številka?
milijon pa ja. Ogromna luknja. Ja, tukaj je taka luknja, da je težko reči, da je resnica nekje vmes. Ne? Ja. No, tako kot pravite, različne številke so, ne, moji hrvaški kolegi, tisti rekel, resni, kako bi temu rekel, pravijo, da imamo tam nekje 70-80 tisoč. Ne. To ne bi bila približno točna številka. Ne. S tem se je začel ukvarjati pravzaprav Franjo Tučman, ne, v 70-ih letih in on je prišel do nekih teh zelo nizkih številk, ne, čeprav ne tako nizkih, no, in to je potem izvalo tudi politične polemike. Ne, ampak vendarle, ne, mislim, da, je, da se vsaj približno, ne, da ta številka nekje tukaj drži, ker tiste visoke številke, torej, kako bi se izrazil, da ne bi to zvenilo preveč grobo, tiste visoke številke pravzaprav na način ubijanja, ki so ga uporabljali ustaši, bi bilo zelo težko doseči, ne, ker oni so to delali, no, ročno. Če ste gledali okupacijo v 29 slikah, ne, imate približno predstavo. Mogoče še eno kratko vprašanje, komentar, še kdo? Če ne, bi se rada v imenu Delavske bankarske univerze še enkrat vas zelo zahvalila, bo seveda tudi vam za obisk. Vabim vas na naslednje predavanje, ki je 100 ura isti čas. Predaval pa bo ekonomist Julien Bellafiore. On je profesor ekonomije na Univerzi v Bergamu. Naslov predavanja pa bo Italija kot paradigmatska zima, evropska in svetovna kriza. Vabim pa vas k nakupu zbornika Borec in pa knjig Sofije, kmalo založbe naprej. Dobite jih pa tamle v kotu. Hvala.